Zveza Goldwing Slovenija je že četrto leto zapored priredila dobrodelni tržni dan za pomoč društvu Downov sindrom Slovenija. V starem mestnem jedru Tržiča je bila razstavljena bogata ponudba rokodelskih izdelkov, videli smo tudi likovne oziroma ustvarjalne delavnice in še bi lahko naštevali. Seveda brez glasbe in plesa tudi tokrat ni šlo, odziv slovenskih glasbenikov pa je vedno dober. Vedno se vzovejo, ponovadi pač imamo eno tako svetlo zvezdo na vsakem nastopu, kot bo danes tudi Žagarjeva, tako da se vzivajo vedno, ne? Tudi športniki ponovadi, tristo pač kaj želimo. Ne? Če ponoviva, komu bodo šla zbrana sredstva in pa na kakšen način še lahko pomaga? Mi sredstva ne zbiramo na tem, v tej dobrodelni akciji, je pa namenjena otrokom z Downovim sindromom in pa vsem ljudem s posebnimi potrebami. Tako da sredstva, ki jih zberemo, namenimo z organizacijo te prireditve in da jim tukaj pač omogočimo en lep dan, pač neko doživetje posebno. Organizatorji humanitarnega dogodka razmišljajo celo o tradicionalnem tržnem dnevu v Tržiču, saj je bila prireditev, ki je izpolnila svoje poslanstvo, tudi letos deležna velike pozornosti nastopajočih. Takle je dogodek v Tržiču ni nič posebenega, veriga solidarnosti, družbene odgovornosti in sobivanja je močna toliko, kot je močen njen najmočnejši člen in zadovoljen sem, da danes preživljamo dan skupaj s prijatelji iz društva Sožitje v Kranju, varstveno delovnega centra iz Kranja, z enoto Tržič, Goldwing zvezo, številnimi ustvarjalci, prostovoljkami, prostovoljci. To je enostavno tisto, kar dela življenje lepo, naš tržni dan pa živ in zanimiv, na tak način tudi vračamo življenje v mestno jedro. Se moram kar jim zahvaliti, ker so se vsi odzvali brez problema. Vsi radi sodelujejo na tem humanitarnem dogodku, ki ga že drugo leto organiziramo, tako da res jim hvala.